občinska uprava, kolegi župani, spoštovani predsedniki krajevnih skupnosti, direktori, podjetniki, izvajalci, spoštovani občanke in občani. Veliko čast mi je, da vas lahko danes pozdravim tukaj v imenu občinskega sveta in uprave občine Podčetrtek na slavnostni seji. Danes bomo preleteli ne samo zadnjo uspešno leto, ampak bomo preleteli tudi zadnje štiri uspešne lete tega mandata, kajti danes je zadnja slavnostna seja v tem mandatu. Že koncem lanskega leta oziroma v obdobju po občinskem prazniku smo odprli kar nekaj pomembnih prireditev. Začeli smo zelo veliko veliko pridobitvijo v Pristali pri Mestinju, se pravi otvoritev čistilne naprave, eko otoka in dovozne ceste. Nadaljevali še kar v tistem koncu otvoritev Roginske gorce, pa še druge Roginske gorce in šli v južni del, kjer smo odprli na novo zgrajeno kolesarsko stezo med Golobinjekom in Virštenjem, pa spet cesto Viršten-Berače, Viršten-Berače sela in seveda nadaljevali z pridobivanjem soglasij in pa seveda uveljavljanjem novih investicij. Na koncem lanskega leta in začetku letošnjega leta smo pravzaprav začeli z največjo investicijo v občini Podčetrtek oziroma v občina vseh petih občin občine Šmarje. Gre za izgradnjo vodovodnih sistemov, te tudi bomo v kratkem pripeljali do konca. Skratka, v občini Podčetrtek 21 km vodovodnih sistemov, potem pa izgradnja vodohramov in vsem pripadajočih objektov. Zelo pomemben projekt, ki bo še kako vplival na kvaliteto in kakovost življenja v naši občini. Če k temu dodamo, da smo v preteklih letih zgradili čistilne naprave in pa kanalizacije pravzaprav v vseh krajih, kar pa bomo pa naprej še zgradili, bomo pa mogoče kasneje povedali. Seveda, smo uspešno sodelovali pravzaprav z vsemi sosednjimi občinami na razpisih, ki so se tikale južne meje in sicer projekt zelo pomemben v južnem delu z občino Kozje, se pravi polje Gruska, cesta zelo pomembna, na 4 metre razširjena, tako kot vse ceste v občini Podčetrtek in pa seveda pomembna povezava z občino Kozje. Nadalje dve ceste, ki so se tikale občine Rogaška Slatina, tudi skupen projekt vreden približno 2,5 milijona evrov, sicer tu gre manjši delež, približno 650 tisoč evrov na občino Podčetrtek, ampak vseeno zelo pomembno za oba segmenta povezava med Nezbišami oziroma Jarčinom proti Kamencam in pa seveda Škrbnikom in Platom. In tukaj so prebivalci v glavnem že dobili nove ceste, nekaj odsekov pa bomo odprli še v tem mesecu. Nadalje občina Šentjur, z občino Šentjur smo naredili zelo pomembno cestno povezavo, današnjem dnevu že tudi asfaltirano proti Virštenju, se pravi Viršten-Loka in tako zajeli še en segment uspešnega sodelovanja z sosednjimi občinami. Poleg tega smo imeli v občini eden zelo pomembnih projektov, ki se ne tiče samo občina Podčetrtek in Rogaške, ampak tudi zadeve, ki je širše povezana in sicer izgradnja kolesarske steze oziroma povezave med Podčetrtkom in Rogaškim Slatino. Večkrat je že bilo omenjeno, približno 6 milijonov evrov vreden projekt. Mi imamo že kar dva segmenta končana in sicer dobre milijon evrov povezave med imenjem in pa Podčetrtkom pred parimi leti, dvemi leti končano in pa da drugi segment, ki bo odprt v začetku oktobra, in sicer povezava kolesarske steze med Podčetrtkom in Ako Luno. Seveda pa tisti, ki se vozite v Vonarskem jezeru, prav gotovo zelo, zelo dobro pazite, da se kolesarska steza gradi tudi proti občini Rogaška Slatina, iz občine Rogaška Slatina in v obe smeri. Sicer za nas bo zelo pomembno, ko bo zgrajen most tudi v kratkem, čez Mestinščico in takrat bomo lahko rekli, da smo zelo dobro povezani tudi z Vonarskim jezerem in z ostalimi segmenti. Seveda, nismo gradili samo cest in kolesarskih stez. Pred parimi dnevi je bilo uspešno odprtje tudi energetsko prenovljene šole v Podčetrtku. Za primerjavo lahko povem, da smo v zadnjih 4 letih v osnovno šolo, predšolo, skozi vzgojo vložili približno ali pa nekaj manj kot 4 milijone evrov. Namreč
zgradili smo novi vrtec, zgradili novo kurilnico, novo kuhinjo, nove prostore jedilnice in pa tudi energetsko obnovili šolo. Ampak mogoče v nadaljevanju povem, kako se to bogato obrestuje vlaganje v znanje. Veliko je bilo tudi manjših projektov v letošnjem letu, od obnovi igrišč, raznih cestnih odsekov. Skratka, delali smo dobro in konstruktivno. Ne delamo samo na področju infrastrukture, šolstva in vsega ostalega, veliko delamo tudi na področju znanja. Redko kdo ve, da veliko projektov, ki so v šoli, sofinanciramo tudi iz občinskega proračuna, dodatnega učitelja telesne vzgoje, kuharja in vse ostalo, tako da pravzaprav šole vejo, kako bi bilo potrebno tudi v drugih občinah sodelovati. Kaj je rezultat tega? Rezultat tega štiriletne mandato je preko 40 uspešno izpeljanih projektov. To niso tisti mali projekti, ker jih je brez veze omenjati. To so projekti, ki jih morda tukaj zadnje vidite. Rezultat tega je morda tudi to, da je taka vas, kot je Podčetrtek, imela prvake v košarki do U10. Rezultat tega je, da imamo prvaka državnega v atletiki. In najnazadnje je rezultat tega tudi, da imamo zlato priznanje v urejenosti v koncu lanskega septembra pridobljeno v Newportu v Belgiji. Ko se šteješ vse te rezultate, ne moreš mimo tega, kar sem v bistvu danes tudi napisal v vodniku Rogaških novic, da smo vse skupaj, vse skozi občino tvorili ljudje in da ni samo Peter Misija ali pa občinska uprava ali občinski svet ali pa ne vem kdo drugi, pomembni za to, pomembni smo pravzaprav vsi skupaj in zato sem vam nenazadnje rekel iskreno hvaležen. Brez sodelovanja ni dovene stvari in sodelovanje v občini Podčetrtek je bilo v teh letih, kar sem župan, odlično in zato smo tudi marsikatero stvar postavili tako, kot je treba. Tudi vse prireditve, ki jih imamo, lahko jih veliko omenim, pa mogoče eno, gostinsko-turistični zbor v lanskem letu z najvišjimi organi, ki se tičejo države, predsednica vlade, verjetno tudi aktualno evropsko komisarko. Prisotnost v nedeljo, ko boste lahko prišli in videli srečanje na mostu, oba predsednika Slovenije in Hrvaške in tudi veliko število ministrov aktualnih na Hrvaškem in tisti, ki bo verjetno odhajajo ali prihajajo tudi v Slovenijo. Ne nazadnje, pred tednom dni smo gostili Evropsko prvenstvo v pikado in dosegli cilje, ki jih pravzaprav redko dokira taka mala vas na tem področju dosega. Naša dvorana se prodaje 2017-2018. Ko so mo zgradili jo pred petimi leti, letos smo mimo grede obeležili petoletnico, izgradne dvorane, so nekateri menili, da mi take dvorane ne potrebujemo. Danes jih potrebuje tako gospodarstvo, kot tudi vsi občani in občanke. Spoštovanje in spoštovanje. Najprej gre zahvala seveda aktualnemu občinskemu svetu za res dobro podporo v zadnjih štirih letih in tudi brez njih pač pravzaprav ne moreš dobene odločitve sprejeti in vse odločitve, ki so bile sprejete, so bile pametno sprejete. Tudi občinski upravi, odlično smo skupaj delali in menim, da smo tudi zaradi njih dosegli uspehe. Mimo grede take majhne občinske uprave in tako malega koristenja sredstev za občinsko upravo pravzaprav mislim, da ne poznajo nikjer v Sloveniji. Seveda tudi kolegom županom, vsem iz naše strani, tudi Željko Kodrni, s katerim tudi zadnje čase posebej dobro sodelujemo, načelniku upravne enote, obema častnima občanoma. Moram povedati, da mogoče je za kandidaturo moja odločitev prevagal celo eno častnih občanov, ki je pač rekel, da je bilo dobro, da bi še naprej tako sodelovali in tako delali. Tudi vsem duhovnikom, ki jih nisem danes tukaj pozdravil, pa vidim, da jih je kar nekaj, pravzaprav vsem direktorjem, predsednikom društva, tudi društva, moramo posebej omeniti, kaj ti društva so odlično delala v naši občini, jih imamo kar precej in vedno podarim, ne financiramo za stan društva, so društva, ki odlično delajo.
Seveda zahvala tudi direktorjem, predvsem direktorju Zdravku Počivalšku. Veliko krat smo skupaj tudi zaradi nekih turističnih funkcij, ki jih imamo, in verjamem, da marsikatero dobro stvar odnesemo in prinesemo v kraj. Zahvala tudi izvajalcem, tisti, ki ste izvajali, nadzorom, projektantom in vsem tistim, ki ste menili in menite, da je v občini Polčetrtek delati lepo. Jaz verjamem, da bo delati lepo tudi še naprej in verjamem, da bomo ostali tako podvezani, kot smo bili povezani do sedaj. Iskreno vam čestitam občinskem prazniku in želim veliko uspeha tudi v bodoče. Hvala.